Radio Študent predstavlja najglasnejšo turnejo po domači grudi. Klubski maraton 16! Uvodne koncerte letošnjih maratoncev 6. septembra nadaljujeta Memovu, prestolnica in koketiranje s sodobno elektronsko pesmijo. In Noč, žanrom nehvaležni mračnjaški solo gorenjskega mladca. Uživo iz studia Ereš na 89,3 MHz. Gremo višje od zvezd S klubskim maratonom 16. Danes torej gostimo Memovu, ki smo jih pravkar oddelali in odposlušali. Z nami pa že sedi Jan, ki sliši na ime Noč. Zdravo. Zdravo. Jan, s tabo bi začel pa kar na začetku, glede na to, da mogoče povemo poslušalcem, tistim, ki mogoče ne spremljajo toliko Radia Študent v večernih urah, da smo Noč, torej solo projekt Jana Brišarja, vrteli že kar nekaj časa nazaj, smo ga zdigali na Bandcampu, je izdajal bolj kot ne digitalne stvari, ne? In si se odločil ipak, da se boš prijavil na klubski maraton. Povej, kako je prišlo do tega? Nisem imel sploh namena špilati v živo, bolj sem tako bedroom producer, bi lahko rekel bedroom glasbenik, ampak sem se prijavil, ker bi bilo zanimivo, ne? In tudi s tem, da ste me izbrali, ste me nekako prisilili, da sem prilej dogodil te svoje zadeve še za v živo špilati, tako da bomo videli, kako to izpade v živo, še nisem igral, danes bo prvič, tako da. No, krstni premier. Ja. Mogoče preden greva na to, kar počneš danes, kaj ti pomeni muzika, kako si prišel do muzike, kakšna muzika te izpopolnjuje in kako je v bistvu prišlo do tega stika v tvojem življenju? Kaj pa vem, muziko poslušam že, kar pomnim, sem hodil v glasbeno šolo tudi za kitaro recimo, drugače pa, ne vem, se mi zdi najbolj tak, najbolj poistovetljiva umetnost, najbolj, ja, tako ne vem, kaj ne še rečem. Ekspresija pa to. Recimo, drugač, inspirira me, ne vem, mogoče ne ravno, ne ekskluzivno ta muzika, taka, ki jo delam, ne, in zanimiv mi je, recimo, tak outsider, loner folk iz, ne vem, 60-ih, 70-ih, pa ne vem, zanimiv mi je, kaj se trenutno dogaja v tako imenovanem hipster black metalu, zanimiv mi je, kaj se dogaja v sodobnem, ne vem, cloud rapu, cloud rap, bolj moderne eksperimentalne zadeve in tako. Si kakorkoli se udejstvoval kot kitarist ali pa muzičar preden si začel izdajati kot Noč, imaš neko zgodovino pred tem? Nič kaj omembe vredno preveč. Ampak si se vlačil po nekih placih, pa malo ružil. Tudi malo, ja. Prihajaš iz Kranja, ne? Ja. Bi te mogoče na tej točki malo pobaral, kako kot, bom rekel, z moje perspektive, no, malo mlajši ustvarjalec, dojemaš sceno, mogoče krajinsko, mogoče tudi širš, imate kar plec, ne, kot je Train Station in pa seveda Downtown, ki že dolgo funkcionira, pa tako. Ja, ja, se skar lepo povedal, Downtown pa Train Station, poleg tega v Kranju je še recimo tisti bazen v spodaj, ampak bo rezerviran za bolj komercialne koncerte mogoče. V Kranju, kaj povem, scena recimo je v redu, dosti je metal bandov, death metal bandov, ki jih poznam, ker dobro užijo. Ja. Drugač pa recimo, da greva na to, kar danes počneš, rekel si, da se mogo malo prilagoditi zadeve. Do zdaj si pač ustvarjal doma, v bistvu vse delaš sam, koristiš valjda tudi elektronko, tako kot Memovu, ne. Kako si pristopil k tem stvarem, si se iskal na začetku in cajt, ali so se zadeve naravno pač nekako združevale? Kaj povem, no, začel sem s temi svojimi demoti, mislim, do zdaj vsi te Noč albumi, ki sem jih izdal, se imenujejo demo 1 do 6. Začel sem recimo z bolj black metal zadevam, bolj tako straight up black metal, pa
mogoče pa začel vedno bolj eksperimentirati, pa to pa ne vem, ne mi sploh, se mi zdi, da če daš nadvlado, mogoče ne bi rekel kreativnosti, ampak ne tako iskrenosti v izražanju, da sploh ni pomembno, kaj uporabljaš, pa kjer inštrumente, kakšen orodje uporabljaš za delanje glasbe, sam da karkoli pač mi pride pod roke, ni pomembno, inštrument ali je elektronska glasba ali je kitara, pač ustvariš nekaj tebi pristnega, pa to je to. Je v neki točki, se pravi, da bi rekel, da si se odločil za elektronko zato, ker nisi najdel benda ali pa kaj takega, je kakršnakoli varianta, da je kdaj noč postane bend ali pa sploh? Verjetno ne. Pri noč mi kar ustreza, da sem taka omnipotentna sila za tem projektom, tako da uporabljam pač tudi razne sample na laptopu oziroma na playback bobne in podobno, ampak ne bi rekel, da je to zaradi tega, ker da mi manjka bobnar, ampak bolj ker, ne vem, širokost izražanja, recimo razne, lahko to uporabljam, mogoče so kakšni komadi čisto inštrumentalni, čisto uživo, mogoče sam kitara in glas, čisto odvisno in dokler lahko izražam, kar hočem izraziti sam z laptopom, kitaro, pač čimerkoli mi pride pod roke, se mi zdi to v redu. The best. No. Kako kaj sem imel v studiu, ko ste kompilacijo delali, si tukaj kaj videl, da bi lahko studio ti prinesel kaj novega v to muziko? Oziroma, glede na to, kar si prej rekel, da imaš demo, ne? A bo na kompilaciji zdaj pa The Take? Ja, na kompilaciji posnel sem Swallow This Fire, ki je bil že na enem demo tu, na demo 5, tako da bo zanimivo slišati, kako je izpadel v posnetu v takih okoliščinah, recimo temu bolj profesionalnih. Pa sem pa posnel še en nov komad, This Inward Howl, ki pa ni ga na nobenem demo tu prej, tako da bomo videli, če bo ta komad boljši od tega, od vseh demotov, ki sem jih prej posnel, pa vam dajem zasluge. Super. O muziki sva že malo na začetku povedala, pa me mogoče zanima na tej točki, da te preveč ne mučim klele pred tvojim prvim špilom. Urfaust si izbral, da bomo poslušali, in pa komad Ragnarok Mystiker. Boš kaj povedal o tem komadu? Mislim, da se mogoče malo izobraziš na tem nivoju. Ja, ta komad je na tej LP-ju plati, ki sem jo prinesel, ki se imenuje, mislim, da Music for the True Clock Heart, Ritual Music for the True Clock Heart, to je kompilacija raznih splitov in demotov tega benda Urfaust, to je nizozemski dvoman band. Recimo, da igrata dokaj tak klasičen black metal, ampak edinstveno pri njimi, pri teh dveh je predvsem kitarist Poševnica, vokalistka, da izvaja take dokaj netipične black metal vokale, recimo, da ne uporablja tako clean petje, skoraj na pol operno, ampak malo bolj tako demented. Cool. Poslušamo torej Urfaust, potem pa Noč uživo v Etru Radia Študent, premierno za vse. Jan, hvala za tale pogovor. Hvala tebi. Ker povabim te v soseden studio, da se pripraviš. Mi pa, kot rečeno, Klubski maraton 2016, Noč. Radio Študent predstavlja najglasnejšo turnejo po domači grudi. Klubski maraton 16! Uvodne koncerte letošnjih maratoncev 6. septembra nadaljujeta Memovu, prestolnica in koketiranje s sodobno elektronsko pesmijo. In Noč, žanrom nehvaležni mračnjaški solo gorenjskega mladca. Uživo iz studia Ereš na 89,3 MHz. Gremo višje od zvezd. S klubskim maratonom 16.